jedno delovno točko, da ne bodo naš fantje pokazali, ko je, če se vžge na štedilniku, kaj se zgodi, če ga polijemo z vodo, ko ste videli. Potem pa to je nepravilni postopek, pravilni pa, kako se vlažno krpo vrže čez posodo in plamen ugasne. To je ena točka, druga točka je pa lampa, malo manjše, mi smo izveseli, malo večjo posele, pa na počasah. Smo malo omejeni, s časom bomo pa nafto izpustili in pokazali, kako se gasilni aparat aktivira, kako je pravilen pristop gašenja, svir vetra, drža in tako naprej. No. Prepuščam besedo bodočemu poveljniku PGD Borovnica Jožetu Palčiču. En aplavz za bodočega poveljnika. Torej, kot vemo, je olje vnetljiva snov, ki pri določeni temperaturi začne goreti. Zdaj, naši fantje so teže pripravljali in segrelo olje na višji temperaturi, ne tudi za kurin. Tam imamo neko posodo, v kateri se nahaja voda in zdaj bo ona dva demonstrirala, kako, kaj se dogaja z oljem, ko pride v stik voda in potem pravilno gašenje z raznimi sredstvi. Zdaj boste videli najprej pravilno gašenje, potem bomo pokazali še nepravilno gašenje. Torej, to se radi zgodi vsako tu doma, ne? Vsi vemo, da radi pečemo kakšen pufri, pa zrezki so tudi redova, ne? No in če pride do tega, se pravi, zelo enostavno pokrijete z neko krpo. Najboljše, če je krpa važna, če pa pač nimate, pa lahko z eno ali več suhimi za tega, da zadušite ogenj. Če imate kakšno reno po roke, tudi v redu, potem lahko čez krpo date tudi reno ali pa samo z reno pokrijete. Morate pa toliko paziti, če šprica, a ne? Pri katerih primerih pride, da se začne olje špricati, da krpo vržete kar malo grdi na požikanji, tako zato, ko ste naša fanta. To se je oblečeno v take obleke, kjer zdaj morate biti upečena. Noče gor, to, kot bi mogli. Torej, ni treba zdaj domov priti, pa tako je to leprobat. Nekaj bo moja mama nala zadovoljna. Torej, zdaj boste videli, kaj se tudi, če v goreče olje nalijete vodo, oziroma probate pogasiti z vodo. Zdaj bo pa Petra, naš kemik, zdaj bomo več povedati, do kakšne reakcije pride. Ni reakcija, to je fizika, to ni kemija. A kdo ve, zakaj sploh pride do tega, ko bomo zdaj vodo noter zlili, zakaj bo prišlo do špricanja? 7., 8., 9. razred fizika. No, ne vsi naenkrat. Ko olje segrejemo, zdaj ima temperaturo tam še 200 stopinj, koliko je pa vrelišče vode? 100 stopinj, ne? No in če vodo ulijemo v olje, se v trenutku ta voda upari, ker ima vrelišče 100 stopinj, se pravi, se v trenutku segreje na 200 stopinj in zaradi tega požene to olje, se pravi, se voda upari in s tem, ko se upari, se poveča volumen in to, ta volumen, se pravi, ta vodna para potisne to olje v kapljice, ki se potem razpršijo na okrog. To boste zdaj zelo nazorno videli, ko bo ulil olje vodo v olje. Torej, če bi to doma v kuhinji naredil, bi bila divja kuhinja.
bomo videli, kaj se zgodi za nepravilno gašenje. Sicer je res, da je ugasnilo, ne, vendar tisti, ki so bili poleg, bi bili verjetno kar precej opečeni, ne samo po rokah, tudi po obrazu. Take poškodbe so kar hude. Torej se tega ne poslužujemo. Pa ponovadi imamo tudi še kaj takega okrog, potem rade volje zagori. Vse ste videli ogen je tudi, ko je pač prišlo zgodanje ogen tudi okoli posode gore. Zdaj boste videli pa, kako gasimo požare, ker so večje razsežnosti, se pravi, kjer nam krpe ne pridejo pravilno v pomoč z dvema preparatoma. Prvi je na prah, se sprahom prvo. No, prvo gašenje bo pokazano s prahom, s tem se gasi olje, nafta in taki tekoči derivati. Kako se pravilno uporablja gasilni aparat? Se pravi, gasilni aparat ima valvalko, katero izvlečemo po stran ven. Kot vidite, ima cev in pa nekaj tako klip, na katero bolj se stisnete. Se pravi, s tem postisnete, zdaj se ustvarja pritisk, predrga se taka bombica, ki je v gasilnem aparatu, ustvarjala je pritisk in pri naslednjim pritiskom bo se že lahko gasili. Do kisika, kisik pa je eno od elementov, ki je potrebno za gorenje, katere koli snovi. Zdaj bomo, fante, spolkati žar, pa bomo probali še z drugim sredstvom, ki so podali za gašenje, pravilno gašenje, se pravi, da je sredoči posledic. Sredstvo, s katero lahko gasite tudi gorčušavika in lepo pukča posledic na ranah. Da ste videli to novo sredstvo. Princip uporabe je predvsem enak kot tudi aparata na prah. Se pravi, ponovno se predre, najprej se vzemo rovalko, ali predre bombico v aparatu. No in s tem je zelo dopisena. Še eno stvar, če ste pozivili, naši fantov so vedno stali stran od okna, ne v bližini. Če gasite kjer krvi, da je prepi, se vedno probate postaviti na kontra stran, kamor piha veter. Se pravi, če piha veter iz leve proti desni, se postavite na levo stran, to je pa zato, ko ste videli, da je veter piha iz šola proti grišču, so se promeni kljub gašenju še zmeri kar dalje, če smerajo proti grišču. No, s tem smo zdaj zaključili ta del. Prej ste bili nekateri zelo nadušeni. No torej, zdaj se boste zamenjali. Tista ekipa, ki je prej bila pri reševanju z Lojtra, bo sedaj stala tukaj na vašem zgornjem bolišču, kjer bo ste pogledali reševalno vsega in kamione ter opremo. Tisti, ki ste bili pa prej tukaj, pa greste sedaj na ono stran, da boste pogledali reševalno z Lojtra.
Pozdrav.